pozdravljeni na novinarski konferenci o namenski porabi sredstev oziroma izplačilih kmetov. Generalni direktor Agencije za kmetijske trge in razvoj podeželja magister Miran Mihelič in generalna direktorica Direktorata za kmetijstvo na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, gospa Maša Žagar, bosta predstavila namensko porabo sredstev skupne kmetijske politike in izplačila kmetom za leto 2023, ter tudi pomembnejše ostale usmeritve za leto 2024. Z nami je tudi magister Ervin Kosi, namestnik generalnega direktorja Agencije za kmetijske trge in razvoj podeželja. Vljudno prosim, da z vprašanji počakate na koncu, ko bo čas namenjen temu. Gospod Mihelič, beseda je vaša, izvolite. Izvolite, sprememba. Kako pa jaz tole izvajam? Samo slednje. Boš, ok. Lepo pozdravljeni. Dober dan. Jaz bi v imenu Ministrstva za kmetijstvo želela najprej predstaviti kako je predvsem v letu 2023, kako se je izvajala skupna kmetijska politika, program razvoja podeželja, ki se še končuje, ta program oziroma še traja in se končuje v naslednjem letu, zato se mi zdi zelo relevantno, da pogledamo tudi, kakšni so učinki javnih podpor iz programa razvoja podeželja in pa predvsem tudi, kakšni so načrti za izvajanje strateškega načrta skupne kmetijske politike v novem obdobju. Zdaj uvodoma bi želela povedati, da si na ministrstvu resnično nenehno prizadevamo, da iščemo rešitve za problematike na področju kmetijstva, bodisi te, ki so vezane na izboljševanje obstoječih ukrepov, na kreiranje novih, na to, da resnično sodelujemo z deležniki, da smo zelo v stiku, da gledamo, kakšna je izkoriščenost sredstev programa razvoja podeželja, tudi glede poplav. Vemo, katastrofalne poplave v lanskem letu so zelo ukvirile tudi delovanje in kmetijstva in seveda našega resorja. Zavedamo se, da je tudi situacija v kmetijstvu, predvsem v letu 2023, ni bila dobra, tudi, kar sem že omenila, poplave. Pa vendarle se mi zdi pa pomembno povedati, da se v skupni kmetijski politiki precej javnih sredstev namenja ravno kmetom za ta prehod v zeleno, v trajnostno kmetovanje, v to, da se soočajo oziroma da lahko premagujejo izzive v kmetijstvu vezane na prilagajanje na podnebne spremembe, na vse šoke, tudi geopolitične, to vse vpliva tudi na delovanje trga in tale predstavitev, ki jo imam, bo sicer precej orientirana v obdobje programa razvoja podeželja, ker lahko tudi že nekaj več podatkov pokažemo, kako so bila ta javna sredstva uporabljena. Gre sicer za kazalnike učinka, se pravi število investicij in tako naprej, medtem ko se tisto naknadno vrednotenje, ki ga pa izvede zunanji izvajalec v letu 2026 in pokaže tudi druge učinke oziroma vpliv politike na kakšne druge rezultate, je pa, se strinjamo, se tudi Evropska komisija zaveda nelogičnosti, da se šele v letu 2026 dela tak pregled oziroma evalvacija nekega obdobja. Se pravi, tole je samo, da se vidi, da v resnici je vsako leto v evropskem proračunu za skupno kmetijsko politiko manj denarja. Moder je prvi steber, se pravi neposredna plačila, shema za podnebje okolje in pa rdeče pa program razvoja podeželja. Skupaj pa lahko rečemo v 20 letih 6,6 milijard evrov za slovensko kmetijstvo. Če pogledamo zdaj izvajanje programa razvoja podeželja v tem obdobju, se pravi do
Podatki so na zadnji dan lanskega leta 2023, milijarda 200 približno evrov izplačanih slovenskim kmetom, 128 javnih razpisov, 55 tisoč vključenih kmetijskih gospodarstv, to je seveda tudi vezano na prvi steber. Kar prosim. Tukaj pa nekaj, mogoče se mi zdi za začetek pomembno povedati, da se skozi ta javna sredstva v resnici generirajo delovna mesta na podeželju, približno 2300 jih je zaenkrat iz tega programskega obdobja financiranih in polovica od tega so na primer mladi kmetje. In generacijska pomladitev v kmetijstvu je seveda ključna prioriteta ne samo skupne kmetijske politike, predvsem seveda tudi slovenske kmetijske politike. Vemo, da tu imamo vrzeli, da je dostop do sredstev za mlade kmete težak, tudi do zemljišč, pa vendarle okoli 10 tisoč mladih kmetov je bilo v tem obdobju podprtih iz prvega in drugega stebra, približno 1800 mladih prevzemnikov kmetij. Kar se tiče povprečne starosti mladega prevzemnika, 31 let, je tudi večja povprečna velikost kmetijskih gospodarstev, se pravi precej večja, kot je povprečna velikost vseh kmetijskih gospodarstev v Sloveniji. In pa tudi se mi zdi zanimiv podatek, da je več kot tretjino naložb v kmetijska gospodarstva, da so izvedli mladi prevzemniki. Tudi v konkurenčnost kmetijskega, živilskega in pa gozdarskega sektorja se je iz programa razvoja podeželja zelo veliko vlagalo. To je nekaj teh številk, koliko je bilo podprtih naložb kmetov, tudi, se pravi, tudi gozdarski del je vključen v program razvoja podeželja, predelava in trženje. Govorimo približno 15 tisoč hektarov kmetijskih zemljišč, če preračunamo, je bilo iz tega naslova podprtih. Večina, no, kako? Ja. Vidimo, da tale modri del večina seveda gre v živinorejski sektor. To je glede na strukturo slovenskega kmetijstva kar logična posledica, približno slabih 230 milijonov evrov v živinorejski sektor. Podnebne spremembe so že v prejšnjem programskem obdobju bile zelo pomembne pri programiranju kmetijske politike in usmerjanju javnih sredstev. In tu imamo tudi primerjavo naprimer s prejšnjim obdobjem, programskim obdobjem, naložbe v mreže proti toči, recimo slabih enkrat več je bilo podprtih mrež proti toči v tem obdobju. Prav tako je kar velik napredek, če rečem, naložb v namakalne sisteme, namakalno opremo. Kar se tiče namakanih površin, je tudi bilo nekaj napredka, 3000 hektarov približno dobrih, in pa predvsem naložb v rastlinjake pa je bistveno več bilo kot v prejšnjem obdobju. Ekološko kmetijstvo je že v programu razvoja podeželja imelo svoj prostor. Seveda bomo potem prikazali tudi, kako smo v novem obdobju strateškega načrta zastavili ambiciozno te cilje, pa vendarle 50 tisoč hektarov površin je na koncu leta 2023 iz naslova programa razvoja podeželja podprtih. Podpira se seveda tudi podjetništvo na podeželju, ustvarjajo se delovna mesta iz tega naslova, veliko se podpira lokalni razvoj preko lokalnih akcijskih skupin in tu je dejansko pokrita cela Slovenija s temi skupinami. Zdaj pa samo malo krajše strateški načrt, to pa je to novo programsko obdobje, ker je tudi posledica reforme skupne kmetijske politike, ki je prvič pravzaprav strateško združila oba stebra skupne kmetijske politike. Iz prvega in drugega stebra
na voljo. Vidite, da ima Slovenija v 5 letih 1 milijardo 800 tisoč evrov. In kot sem rekla, prvi in drugi steber skupaj morata zasledovati določene cilje. Kako so ta sredstva porazdeljena tudi z vidika obvezne zamejitve za države članice, torej nameniti mora seveda določen delež sredstev drugega stebra za podnebne, za okoljske tele vsebine, za biodiverziteto in ta strateški načrt v tem smislu je ambiciozen. Želim pa poudariti, da to so sredstva, ki so namenjena kmetom za prehod za zeleno tranzicijo. Ne? Se pravi, kako se bodo oni prilagajali na podnebne spremembe, kako bodo uvajali prakse, ki niso škodljive okolju, biodiverziteti ali negativno vplivajo na podnebje. Se pravi, slovenski strateški načrt, če pogledamo sredstva drugega stebra, skupaj evropska sredstva v drugem stebru, 56% je namenjeno za kmete ravno za ta namen. To so plačila za OMD, za kmetijsko-okoljska podnebna, ekološka, plačila, ki so vezana na naturo, dobrobit živali in seveda tudi naložbe. Okoljske naložbe predstavljajo zelo velik fokus tega programskega obdobja. Ekološko kmetijstvo, to je Slovenija zelo zvišala oziroma je pokazala precejšnjo mero ambicioznosti. Cilj je, da se do leta 2027 doseže 18% površin vključenih v ekološko kmetovanje, če povem za okvir, zdaj jih imamo 11%. Se pravi, dinamika bi morala biti višja in vsekakor delamo na to, da se k temu celovito pristopi, da res pogledamo, kje so vse tiste vrzeli, ki bremzajo razvoj ekološkega kmetijstva v Sloveniji oziroma kako lahko to celovito podpremo, da bomo nenazadnje podprli tudi celotno verigo v ekološkem kmetijstvu in da bodo državljani od teh javnih sredstev na koncu imeli tudi na policah slovensko hrano. V letu 2023 smo iz programa razvoja podeželja objavili 8 javnih razpisov za naložbe, za sodelovanje, tudi za podporo kmetom zaradi ukrajinske krize. Bilo je pa iz strateškega načrta pa objavljenih že 19 javnih razpisov. Eden bom omenila mlade kmete, medgeneracijski prenos znanja, medtem ko z investicijskimi javnimi razpisi začenjamo zdaj v prvi polovici letošnjega leta. Nekoliko bi se še vendarle v letu 2023 smo na ministrstvu izvedli kar 4 velike spremembe obeh programskih dokumentov. Sprememba programa razvoja podeželja, 14. sprememba, je bila usmerjena v to, da smo rešili problematiko tistih kmetov, ki v strateškem načrtu niso bili posebej naslovljeni, to pa so ti, ki bi zaradi zaključka programa razvoja podeželja ne bi mogli zagotoviti svoje večletne obveznosti iz KOPOP ali ekološkega kmetovanja, tako da smo to zagotovili in pa predvsem, da se je OMD plačilo iz leta 2023, se pravi iz strateškega načrta, financiralo še skozi program razvoja podeželja, posledično tudi v letošnjem letu ta plačila niso bila obdavčena. Naslednja 15. sprememba programa razvoja podeželja pa je bila orientirana na poplave. To smo od avgusta pa do konca leta res intenzivno delali. Nov ukrep se je kreiral prav za obnovo po poplavah in pa tu smo tudi z Evropsko komisijo uspeli doseči, da so se tako imenovana evri sredstva, ki so sicer namenjena za obnovo po covidu, da smo jih lahko uporabili tudi v namen obnove po poplavah.
in pa 2 spremembi strateškega načrta smo uspeli v letu 2023 izvesti. Prva sprememba je sicer posledica tiste, kar sem prej govorila, spremembe PRP-ja. Bi pa povedala, da smo šli pa tudi v 2 spremembi vezani na izboljšanje pogoja pogojenosti za DKOP4, kjer smo določili, da je možno v teh varovalnih pasovih plitva obdelava tal, in pa na zahtevo mladih kmetov smo pri intervenciji za mlade kmete dvignili zgornji vstopni prag glede standardnega prihodka, povišali podporo za ekološke mlade kmete in dodali dobrih 6 milijonov evrov za ta namen. In druga sprememba je pa izrecno kot posledica lanskoletnih protestov slovenskih kmetov zaradi režima na območju Natura 2000. Tu pa smo uspeli tudi z Evropsko komisijo izpogajati, da Slovenija lahko režim iz območja Ljubljanskega barja, Planinskega polja in Goričkega umaknila in da tam kmetje lahko prostovoljno vstopajo v ukrepe strateškega načrta, tako da smo upeljali novo intervencijo, ki te kmete kamor se te kmetje lahko vključujejo. In seveda si vsi želimo, da bo ukrep uspešen, kajti od tega je tudi odvisno, ali bo Slovenija v postopku pred tožbo z Evropsko komisijo uspešna zaradi stanja habitatov ali ne. Hvala lepa. Gospa Žagar, najlepša hvala za predstavitev. Nadaljuje gospod Mikelič. Ja, hvala lepa. Lepo pozdravljeni vsi skupaj, lepo pozdravljeni tudi na Agenciji za kmetijske trge. Zdaj, gospa Žagar je predstavila vsebino, izsledke, torej izplačila na osnovi preteklega obdobja, pretekle skupne kmetijske politike, pa sam se tega zelo veliko ne bi dotaknil, razen to mogoče, da smo na agenciji, kar zadeva torej izvedbe, torej izvajanje skupne kmetijske politike 2015-2022 v zaključni fazi, in sicer torej izvajamo obravnavo vlog in pa zahtevkov za ukrepe programa razvoja podeželja, predvsem je tu mišljeno so torej investicijski ukrepi in pa drugi ukrepi povezani s programom razvoja podeželja. In to obdobje se bo zaključilo v prihodnje leto, in sicer konec junija. Želimo na tej konferenci nekako predstaviti, kaj smo torej izplačali na agenciji v preteklem letu, na osnovi vseh objavljenih razpisov, na osnovi podatkov izbirne vloge. Jaz bi za začetek lahko rekel, torej, da je za samo državo Slovenijo, torej za samo ministrstvo, za samo agencijo in seveda tudi druge institucije, ki se delujejo v kmetijstvu, v lanskem letu prišlo do torej, spremembe, torej za začetkom izvajanja strateškega načrta Republike Slovenije, za katerega vsi veste, da je, in pa po naših izkušnjah, je zagotovo to ena največjih sprememb po letu 2000, kar zadeva samih vsebin. Če pogledamo vsebine, ki smo jih izvajali doslej in vse kontrole pripadajoče, ki smo jih izvajali v prejšnjih programskih obdobjih, so vse temeljile nekako na preverjanju pogojev. In sicer ali kmetje izpolnjujejo pogoje in na osnovi teh seveda preveritev izpolnjevanja pogojev določili upravičenost in pa seveda tudi izplačevali finančna sredstva, ki so bile namenjene posamezni intervenciji oziroma ukrepom. Odslej, torej od leta 2023 temu ni več tako, torej poleg izpolnjevanja pogojev je vse usmerjeno tudi k torej iskanju rezultatov, iskanju ciljev, ki smo si jih zadali v okviru strateškega načrta, ki smo ga skupaj pisali kar nekaj let, če lahko tako rečem, ker nekaj ljudi je bilo vključeno v ta strateški načrt in seveda posledica tega je, da je ta strateški načrt tudi iz vidika agencije postal ena zelo zahtevna stvar in sicer lahko rečem, da je agencija
da je bilo letošnjo in pa tudi preteklo leto eno najzahtevnejših let za agencijo, da smo lahko pričeli z izvajanjem vseh intervencij strateškega načrta. Zakaj o tem govorim, da je to eno najtežjih let? Torej, šlo se je za popolno reorientacijo razmišljanja pri pisanju strateškega načrta. Ni več vse usmerjeno, tako kot sem povedal, v izpolnjevanje pogojev. Torej, prej smo samo preverjali, zdaj pa moramo na osnovi teh preverjanj ugotoviti, ali so te podpore na letni oziroma na večletni ravni, največkrat 5-letni ravni, bile smiselno dodeljene. In na osnovi vsakoletnih preverjanj seveda tudi narediti evalvacije rezultatov, evalvacije izračunov na osnovi površin, finančnih zneskov in tako seveda tudi drugih kazalcev in na osnovi tega seveda tudi vsakoletno prilagajati intervencije, dodajati intervencije, jih spreminjati, zaostrovati nekje, torej jih razrahljati v smislu preverjanja pogojev. Vse to pa prinese tudi dodatno birokracijo. In lahko si upam trditi, da tudi sam sem tudi veliko sodeloval z Evropsko komisijo, morda v preteklih letih še bolj, da je vedno bila ideja o zmanjšanju birokratskih bremen, pa pravzaprav tega sami kot izvajalci ne moremo reči. Torej, na eni strani so nove intervencije, ki zahtevajo te preveritve, na drugi strani pa pravila Evropske komisije, ki ne glede na to, da marsikdo reče, da so enostavna, zahtevajo birokratska bremena, ne samo za nas, ampak tudi za slovenske kmete. Zato v luči vseh teh ugotovitev, ki jih seveda zdaj ugotavljamo v tem letu, torej moram povedati, da gre za prvo leto izvedbe strateškega načrta, ugotavljamo na narekovajih anomalije, pomanjkljivosti in želimo te pomanjkljivosti ali pa te slabe stvari nekako popraviti in jih tudi ukomponirati že v leto 2024 in pa seveda tudi v vsa prihodnja leta. Kot sem že povedal, gre za eno zelo zahtevno obdobje tudi za nas. Ena stvar je sprememba vsebine strateškega načrta, na drugi strani pa moram povedati, da smo mi kot agencija po letu 2007 morali zamenjati vse informacijske sisteme. Namreč informacijski sistemi, ki smo jih uporabljali doslej, so bili po mojem oceni zelo dobro narejeni, vendar glede na vso kapaciteta podatkov, če zdaj zelo poenostavljeno povem, in pa glede na vse spremembe, ki so bile vključene v te informacijske sisteme, sami informacijski sistemi so že kazali prve pomanjkljivosti, ki so bile tudi videne na terenu. In ideja izpred 3 let je že bila, da z letošnjim letom pričnemo z novimi informacijskimi sistemi, ki ustrezajo, seveda, ki na eni strani zagotavljajo lažje logične kontrole, so bolj prijazne za uporabnika in na drugi strani pa seveda tudi zagotavljajo nam varnost, informacijsko varnost, ki je pa v tem trenutku še zelo pomembna. Tako da to je ena stvar in potem še na drugi strani vsi informacijski sistemi so šli v skladu z sistemom državne uprave na državni računalniški oblak. To pomeni, da celotna infrastruktura več ne sloni na ravni agencije, ampak ne stoji na agenciji, kot je bila predhodna leta, ampak je vključena na Ministrstvu za digitalno preobrazbo. Seveda, da to uspešno teče, je bilo vloženo kar nekaj napora, precej sestankov, da smo se uskladili in pa glede na naše potrebe, ki zahtevajo nenehno spreminjanje aplikacije, prilagajanje informacijskih sistemov, na tedenski ravni tudi večkrat, smo tako mi kot oni spoznali, da smo nekako ena posebnost, če želimo, da so naši sistemi, torej informacijski sistemi, res namenjeni končnemu uporabniku. Jaz bi mogoče najprej začel s temi splošnimi informacijami in sicer o izplačilih izbirne vloge in pa seveda tudi iz vlog programa razvoja podeželja in pa seveda tudi drugih ukrepov. Mi smo v preteklem letu izplačali preko 364 milijonov evrov, približno 70% je bilo iz strani evropskih sredstev, približno 30% pa je kriv proračun Republike Slovenije. Če na kratko samo pogledamo, neposredna plačila na površine in živali, približno 132 milijonov evrov,
potem OMD plačila, torej v lanskem letu smo izplačali torej 16,5 milijona evrov, govorim na osnovi zbirnih vlog za leto 2023, pa potem za kmetijsko-okoljsko podnebna plačila več kot 50 milijonov evrov, potem investicijski ukrepi 104 milijone evrov, skratka, in pa potem tudi en zelo pomemben program NO, torej načrt za odkrivanje in odpornost, ki smo ga tudi uspešno, učinkovito črpali, v deležu 100%, pa je 3 milijone evrov. Tako kot je že Maša povedala, torej smo tudi en del sredstev namenili na osnovi poplav, to je bilo 3,7 milijona evrov, je pa v pripravi sedaj in objavi kar nekaj razpisov, ki bodo seveda tudi te upravičence zadevala v tem letu. Mi vse te podatke objavljamo na spletni strani in torej upravičenci za te razpise vedo in v prihodnjih mesecih bodo tudi upravičenci prišli do nekih sredstev, dodatnih, ki so na osnovi teh javnih razpisov. Zdaj, kot sem že, torej, če gremo na ukrepe programa razvoja podeželja in pa kmetijskih trgov, mi smo v preteklem letu odobrili 1144 vlog v vrednosti 68,59 milijona. Tu govorimo o vlogah, ki so iz programa razvoja podeželja, torej različne investicije, lider ukrepi, sodelovanje in pa seveda tudi drugi ukrepi. Potem obdelali skoraj 5800 zahtevkov za izplačila sredstev in pa skupaj izplačali 102,04 milijona evrov. Torej, če pogledamo ta stari program razvoja podeželja, torej program, ki ne zadeva strateškega načrta, je za agencijo velik izziv še, da torej, na osnovi vseh odobrenih vlog, ki so bile torej, že izdane odločbe v letošnjem letu in pa tudi v preteklih letih, moramo do 30.6.2025 obravnavati še približno 2000 zahtevkov, da bomo lahko uspešno črpali vsa sredstva iz prejšnje perspektive. Na to smo pripravljeni, seveda tudi nudimo pomoč vsem kmetovalcem in upravičencev, ki nas torej, za to zaprosijo. Seveda pa svetujemo na tem mestu tudi to, da naj probajo zahtevke za izplačila na osnovi odobrenih vlog čim prej vložiti. Predvsem tudi zato, da ne bomo potem v zadnjih mesecih prihodnjega leta, torej ko se bo pa iztekel ta program razvoja podeželja, na agenciji prijeli precejšnjo število vlog, kar bo lahko povzročilo tveganje, da bo obravnava vlog mogoče bolj zapoznela. Potem, če pogledamo ukrepe kmetijskih trgov, finančna pomoč za odprave posledic škode v kmetijstvu zaradi suše v letu 2022, torej izplačali smo skoraj 25 milijonov evrov. Potem izredna začasna pomoč podpore kmetov ter podjetjem izplačanih 8,8 milijona evrov. Skupno pa vseh ukrepov iz kmetijskih trgov pa, kot vidite, skoraj 58 milijonov evrov. Zbirna vloga za leto 2023, torej o teh odločbah smo v teh dneh mi zelo pogosto povpraševani, dobimo vrsto klicev. Moram povedati na začetku, torej, da se je agencija, kot sem že prej povedal, se je na izvajanje skupne kmetijske politike po novem strateškem načrtu v okviru zbirnih vlog pripravljala že dlje časa. Torej, vsi ti smernice, ki so narekovali spremembo sistema, o katerem sem prej govoril, torej so že nakazovali v preteklih letih, torej ko je že Komisija Evropska pripravljala različne pravne podlage, najprej osnovne uredbe in potem pa tudi vsebinske uredbe, da bo potrebno veliko napora v smeri prilagoditev, tako tehnoloških posodobitev, kot seveda tudi vsebinskih sprememb. Vse te vsebinske spremembe po eni strani narekujejo torej izobraževanje na strani agencije, usposabljanje in pa seveda tudi na koncu prenos znanja tako kmetijskim svetovalcem, ki so naša seveda desna roka, in pa na koncu tudi našim upravičencem, kmetovalcem, ki pa seveda morajo poznati pogoje, da lahko pridejo čim enostavnejše do naših sredstev.
Mi smo, torej, kot sem že povedal, izgradili kup novih informacijskih sistemov. Eden najbolj poznanih je sistem za spremljanje površin Sopotnik, o katerem bi mogoče potem nekoliko kasneje. Potem sistem za vnos vlog in pa za izplačilo vlog intervencij, potem sistem za poročanje in pa sistem za oceno kvalitete geoprostorskega obrazca, to pomeni sistem za evalvacijo, kako pravilni so podatki na podatku, kjer kmetje prijavljajo površine. Mi smo, če se spomnite, že na lanski konferenci novinarski oziroma že v preteklem letu pred začetkom izvedbe kampanje zbirne vloge večkrat povedali, da torej, dinamika izplačil ne bo ista, kot je bila v preteklih letih. V preteklih letih leta je bil sistem izplačevanja, torej da se v januarju, torej v decembru že izvedlo izplačilo za UMD, pa potem v januarju 80% delež neposrednih plačil, pa potem zaključki v aprilu, maju in pa juniju, torej ne samo neposredna plačila, temveč tudi kmetijsko-okoljsko podnebna plačila, dobrobit živali in pa ekološko kmetovanje. Torej povedali smo, da gre za popolnoma drugačen sistem, kot je bil v preteklih letih. Torej, ena zadeva, zakaj je prišlo do kasnejšega zamika ali pa kasnejše izdaje odločb in seveda tudi izplačil, je v pozni spremembi najprej evropskih podlag in pa seveda posledično na koncu tudi nacionalnih podlag. Kot veste, smo v preteklem letu pričeli z kampanjo zbirnih vlog konec marca, zaključili smo jo 10. julija. Razlog za to, zakaj smo mi seveda kampanjo šli nekoliko kasneje v sprejemanju pravnih podlag. Na drugi strani, zakaj smo to pozno zaključili? Zaradi tega, ker smo želeli, da kmetje pridobijo vse potrebne informacije, kaj morajo pri posameznem ukrepu izpolnjevati, ne samo prvič, ampak tudi na dolgi rok. In zato smo seveda tudi skupaj s Kmetijsko-gozdarsko zbornico oziroma Kmetijsko-svetovalno službo določili ta termin, da se je rok podaljšal, da smo imeli dovolj časa, da smo seveda te informacije prenesli na teren, bolj ali manj uspešno, lahko rečem. Torej, po drugi strani smo v letu 2023 kot država članica bili zavezani, tako kot vse druge države članice, da uvedemo sistem spremljanja površin, tako imenovani monitoring. Mi smo pripravili informacijski sistem Sopotnik. Ta Sopotnik smo kar nekajkrat predstavili na terenu. Bistvo vsega sistema je, da torej, v preteklih letih, v prejšnji perspektivi, je bil vedno sistem kontrole na terenu podvržen kontroli celotne kmetije in sicer v deležu 5% kmetij, ki so vložile posamezne zahtevke. Sistem, ta reorientacija razmišlja ne samo nas, tudi Evropske komisije, je bila in pa seveda v duhu novih tehnologij, je bila seveda spremenjena, kar je po svoje tudi logično. Na voljo imamo ortofoto posnetke in seveda posnetke, satelitske posnetke, s katerimi se je s pomočjo seveda njihove obdelave in pa s pomočjo umetne inteligence, ki smo jo uvedli na agenciji, in izgraditi ta informacijski sistem, začela preveritev v deležu 100%, kar pomeni, da vse kmete na terenu preverimo. Tle moram poudariti, da tle ne gre za kaprico Slovenije, kaprico agencije, zakaj 100% ljudi, torej kmetov preverimo, ampak tle je zahteva Evropske komisije, da se preveri vse kmetije, ki vložijo intervencije. Seveda, ta sistem je prinesel tako prednosti kot slabosti. Seveda slabosti v tem, da se prinaša dodatno birokracijo, po drugi strani pa prednost v tem, da so lahko kmetje do 1. novembra lahko umikali zahtevke, za katere je bilo ugotovljeno s pomočjo našega sistema, da so nepravilni. Prej je bil sistem sankcioniranja, ko je nekdo narobe naredil, je bil sankcioniran. Zdaj, po novem sistemu pa govorimo o sistemu sodelovanja s kmeti, kar pomeni, da v primeru, če smo mi ugotovili kakršnokoli nepravilnost na terenu, s pomočjo našega sistema smo kmete obvestili in so lahko do 1. novembra te zahtevke umaknili, bodisi prilagodili. Ker se je prvotno je bil seveda ta rok mišljen 1. november, vendar smo potem ugotovili, da je teh napak precej.
Zato smo se tudi skupaj z ministrstvom odločili, da ta rok podaljšamo do 17. novembra, da smo tudi do 17. novembra dali kmetom še rok, da so lahko umikali te zahtevke, kjer smo ugotovili posamezne nepravilnosti. Glede na izkušnje, ki smo torej jih imeli iz preteklih let, smo ugotovili, da imamo samodejne izkušnje. Prvo leto izvajanja je preneslo konkretne številke, s kolikimi kmeti je bila potrebna komunikacija, koliko je bilo potrebnih odpraviti napak na posameznih gerkih. In nas je zelo presenetilo tudi to, da smo preko 30 tisoč sporočil smo si izmenjali s kmeti. To pomeni, da smo s 30 tisoč kmeti probali skomunicirati na ta način, da so čim bolj prilagodili svoj zahtevek, da je bila posledica to, da ni bilo ali pa da ne bo zavrnitve zahtevkov. Kako smo to naredili? Na več načinov. Skušali smo biti najbolj prijazni, kar je možno, po vseh pravnih poteh in pa po vseh zakonih, ki nam to dovoljujejo v Sloveniji. Torej, mi smo najprej seveda kmete obvestili preko te aplikacije Sopotnik, potem smo seveda poslali SMS sporočilo, pa potem smo poslali elektronsko sporočilo, poslali seznam določenih teh kmetij, ki imajo te probleme, tudi na konkretnemu svetovalnemu svetovalcu, ki je bil pooblaščen za tega kmeta, ki mu je pomagal pri prenosu vloge. In če še to ni bilo dovolj, smo seveda tudi poslali pošto preko priporočeno pošto, ker smo mu povedali, kaj ima še možnost narediti. Seveda, kaj rezultat tega bil na koncu to, da približno 2000 do 3000 kmetov ima še vedno težave oziroma težave na zahtevkih in ni prilagodilo v celoti teh zahtevkov. In seveda, kaj to pomeni za nas dodatna obravnava in pa seveda na koncu bodo pri teh kmetih tudi prišlo lahko do delnih zavrnitev zahtevkov. Mi smo po 17. novembru, ko smo seveda torej pridobili končne zahtevke, torej ko smo zbrali, kdo dejansko sploh ima zahtevek, začeli z upravnimi preveritvami, pregledali vsa stanja glede z vsemi evidencami, torej čisto preprosto izvedli administrativno preveritev in seveda ta administrativna preveritev je zahtevala torej vrsto preverjanj. Rezultat tega pa je, torej, da smo potem tudi je letošnja časovnica, govorim samo o letošnjem letu, časovnica za izplačila bila prilagojena. Nas na eni strani malo žalosti, da rečemo, da smo v času, torej, da zamujamo z izplačili. Torej, rok za izplačilo z agencijo je pravni rok za izplačilo je med 1. decembrom in pa med 30. junijem, tako da kar zadeva v pravno-formalnem roku je rok korekten. Razumemo pomen pravočasnosti izplačil, da razumemo stiske kmetov, zato smo tudi kar nekaj sporočil prijeli strani kmetov in te sporočila kmetov, ki so bila zelo v stiski, prednostno obravnavali in jih še prednostno obravnavamo. Vendar bi zdaj res rad povedal, da smo ta plačila zelo pospešili in če pogledamo stanje na plačil OMD na dan 13. marec, torej mi smo izplačali 96% vseh zahtevkov, ostalo nam je še 1600 zahtevkov. Potem, če pogledamo neposredna plačila, torej začasne odločbe v višini 80% sredstev, mi smo izplačali zdaj na 13. marec, podatki so 90% zahtevkov, kar pa pomeni, da imamo za obdelavo, torej za izplačilo še 5100 zahtevkov. Cilj je, da te zahtevke, torej teh 1600 pri OMD-ju in pa 5100 pri neposrednih plačilih izplačamo čim preje. Vsi sodelavci se pri vsem tem trudijo. Verjemite mi, marsikatero soboto in nedeljo smo mi tukaj, pa tega zelo javno ne objavljamo, ampak cilj je, da to zaključimo v glavnini nekako do konca prihodnega tedna. Vse, kar bo še ostalo na koncu, tiste res najbolj zahtevne obravnave, pa nekako v mesecu marcu, tako za OMD kot za neposredna plačila. Če pa pogledamo potem še končne odločbe za neposredna plačila, kmetijsko-okoljsko-podnebna plačila, dobrobit živali in pa ekološko kmetovanje, vse te odločbe pa bomo potem izdali v maju in pa v juniju.
Mogoče še statistika. V letošnjem letu, torej na osnovi zbirne vloge 2023, smo mi prijeli približno 54.700 vlog, ki jih seveda moramo obravnavati. Zdaj, če gremo naprej, še kar zadeva samih izplačil. Jaz moram povedati, da je agencija vsakodnevno podvržena mnogoterim revizijam, ki spremljajo naše delovanje. To niso samo te uradne revizije, o katerih govorim, to je Urad za nadzor proračuna, Računska sodišča naše, potem Evropske unije, potem Evropska komisija in pa seveda tudi nekatere druge revizije, ampak smo podvrženi tako tistim kmetovalcem, ki spremljajo naše delo, kot tudi tistim davkoplačevalcem ali pa drugim državljanom Slovenije, ki ne prejmejo teh sredstev. Zato moramo mi pri svojem delu zelo skrbno paziti, da so naša plačila na eni strani transparentna, pravilna, zakonita in ne dajo nikakršne sence dvoma, da bi prišlo do kakršnekoli anomalij v sistemu. Namreč vsakršna anomalija v sistemu ima za posledice najprej negativna luč na agencije, kakršnekoli sum na nepravilno delovanje, na drugi strani pa finančne korekcije, ki lahko dobimo strani Evropske komisije, ki smo jih pa v preteklih letih, govorim v prejšnjih perspektivah, že tudi dobivali. Te finančne korekcije, o katerih je tudi že mediji pisali, so lahko 5 milijonov, 8 milijonov, skratka predstavljajo delež plačil, za katerega Evropska komisija ali pa Računsko sodišče ugotovi, da predstavljajo tveganje, da je država, torej komisijo, izigrala ali pa kakorkoli izvedla narobe pravila in seveda tudi preplačala slovenskim kmetom sredstva. Zato se mi držimo pravila, da vse preveritve izvajamo po sistemu ali pa po kontroli 4 oči, kar pomeni, da vsako preveritev izvajata vsaj 2 sodelavca. Vse te zadeve se evidentirajo v informacijskih sistemih in vsak trenutek lahko vemo, kdo je kjerkoli naredil napako. Če pogledam zdaj pa še uradne revizije, ki smo jih imeli v prejšnjem letu. Torej, mi v prejšnjem letu ne samo, da smo začeli izvajati strateški načrt, ki nam je povzročil ogromno novih del in ogromno napora. Poleg tega smo dobili tudi še revizijo Evropske komisije, Umbrella Mission, torej to je neka revizija, ki preveri delovanje izvajanja vseh in pa pravilnosti izplačil za vse intervencije, tako za neposredna plačila, kot tudi za ukrepe programa razvoja podeželja in pa za ukrepe kmetijskih trgov. Jaz lahko res ponosom rečem, da Evropska komisija pri tem ne ugotovila nobenih nepravilnosti, tako pri neposrednih plačilih, kot tudi ne pri programu razvoja podeželja in Slovenija prvič ni prejela nobene finančne korekcije. Če pogledate statistiko, koliko finančnih korekcij prejmejo druge države članice, boste videli, da je to lahko kar nekaj milijonov sredstev, zato lahko rečem na tem mestu, kar premalo kot rečem, zahvala mojim sodelavcem, da so tako strokovno, učinkovito, uspešno, ne samo zagovarjali to revizijo, ampak tudi uspešno pripravljali vse zahtevke, da je tudi kot sama komisija ugotovila, da ni nobenih finančnih tveganj, da bi lahko na koncu izrekla kakršnokoli korekcijo. Potem na drugi strani naše Računsko sodišče je tudi lani revidiralo izdatke na osnovi ukrepov skupne kmetijske politike in tudi oni niso ugotovili nobenih nepravilnosti, tudi niso podali nobenih priporočil. Poleg tega vsega pa smo tudi nepričakovano dobili še Računsko sodišče v zvezi z našim poslovanjem, če pa je z našim poslovanjem karkoli narobe, torej z našimi izdatki na materialnih postavkah, na investicijskih stroških, na zaposlovanju. In ta revizija Računskega sodišča Slovenije je potekala kar nekaj mesecev v naši ustanovi in moram tudi tu povedati, da je izrekla pozitivno mnenje, izdala 3 manj zahtevna priporočila, ki pa smo jih tudi sami v celoti že izpolnili. Jaz bi mogoče na koncu
povedal to, da se na tem mestu zahvalim našim kmetom, da z njimi se mi zdi, da smo vzpostavili dober kontakt, dober odnos in se mi zdi, da razumemo en drugega v večini primerov. Na drugi strani, da imamo pri sebi tudi svetovalno službo, s katero smo vzpostavili v vseh letih res odlične odnose, da lahko učinkovito izvajamo vse ukrepe kmetijske politike in pa seveda jih tudi pri tem poznejših rokih za izplačilo v teh letih, v tem letu zelo razumemo in skušamo kar se da pomagati in delamo vse na tem, tudi v naši službi vsi moji sodelavci, da plačila izvedemo čim prej. Razumemo včasih tudi mogoče gnev, kakšno slabo voljo na drugi strani telefonov in probamo jim pomagati. Jaz lahko na tem mestu in pa tudi vsi moji sodelavci, s katerimi imamo res vsakodnevne sestanke, zagotovimo, da glede na to, da smo v letošnjem letu torej, izgradili vse informacijske sisteme, ki nam zdaj res nudijo učinkovito izvajanje pa preveritev in pa seveda tudi izvajanje izplačil, da v letošnjem letu, kolikor bo dogovor z njimi, glede na vse tudi ostale zadeve, ki se dogajajo v dejavnosti, da lahko pričakujejo plačila za OMD v istih časovnih okvirih, kot so jih v preteklih letih, torej plačila za OMD na osnovi zbirnih vlog za 2024 bodo izvedena v decembru, potem 80% višine plačil, torej ta začasne odločbe za neposredna plačila v januarju 2025 in pa potem vse ostale izplačila vseh ostalih ukrepov, pa seveda tudi potem v aprilu, maju in pa juniju, torej skratka v istih časovnih okvirih, kot so bila v preteklih letih. Še enkrat hvala za razumevanje, glede vseh teh rokov. Jaz jih prosim še za razumevanje, za vsakršnekoli informacije, pa tako, kot smo doslej bi vedno dosegljivi. Mi si želimo, da agencija ostane prijazna. Zame ta prijazna beseda ne pomeni samo prijazna v smislu tega pridevnika prijazna, ampak da iščemo v okviru te prijaznosti pomoč, ki je pravno pravilna, da lahko kmetje in pa drugi upravičenci pridejo do naših sredstev čim bolj neovirano. Hvala. Gospod Mihalič, najlepša hvala za vsa pojasnila. Zdaj pa so bolj vprašanja. Jaz imam vseeno vprašanje, ste že nekaj zdaj na koncu povedali, ampak če lahko v enem stavku poveste, ena od ključnih zahtev, protestnih zahtev je bila, da se nemudoma izplačajo subvencije, da je nedopustno, da kmetije še niso dobile subvencij zdaj in da se določijo roki, da se zaveze, da se v prihodnje držite prejšnjih rokov. Zdaj, a je to, kar ste zdaj povedali, a je to zdaj izpolnjena ta zahteva kmetov po vašem mnenju? Zdaj, to bi mogel sicer vprašati kmete, ampak tako kot sem jaz povedal, torej, kar se tiče izplačil, sem povedal konkretno številko, a ne kaj ni še izplačano, torej OMD 1600 vlog, neposredna plačila, torej začasne odločbe 5100 vlog, povedali smo, da te bodo izplačene v marcu. Kar zadeva torej izplačil v prihodnje, sem pa že na vseh teh stavkovnih oziroma teh sestankih povedal, da se bomo držali v prihodnosti istih časovnih okvirov. To zagotavljamo. Mogoče samo, če bi še nasplošno malo komentirali zahteve kmetov pa napovedane proteste. Lahko sem še proteste, s katerimi menite? Ja, sve 24 let. Hvala. Ja, tako, na samo vprašanje v zvezi z protesti pa bo jutri komentirala ministrica po sestanku z deležniki v kmetijstvu in tudi pravočasno boste obveščeni v vseh teh zadevah. Hvala. Potem bi pa jaz mogoče še eno vprašanje v zvezi, ko je bilo sistem Sopotnik in je pokazal, da 2000 do 3000 kmetov še ni prilagodilo zahtevkov v celoti. Vaš komentar, a je to velika, a je to pričakovano, a je to več, kot ste mislili?
Glejte, moje mnenje pa izkušnje, ki jih imam 20 let na delovni agenciji, pa tudi na ministrstvu, lahko rečem, da smo skušali s svojim znanjem, smo se zavedali, da je to nov sistem in da bo potrebna res komunikacija, torej s kmeti in pa na drugi strani tudi svetovalci. Namreč več kot 98% torej kmetov izpolni vloge preko svetovalcev. Zato je bil naš načrt, da moramo priti domov do vsakega kmeta, da mu povemo, karkoli ima narobe v torej sopotniku, sopotnik pa torej ugotavlja nepravilnosti na površinah. Zato smo mi naredili najprej kampanjo torej ozaveščanja, izdali kup torej pisnega gradiva, imeli kar nekaj tudi večernih izobraževanj, tako za mlade kmete in pa za druge kmete, na osnovi povabil sindikata kmetov, Kmetijsko-gozdarske zbornice, mladih kmetov in še drugih akterjev. In seveda smo vedeli, da tudi to ne bo zadoščalo. Zato smo se poslužili 4 vrste poti. Prvi smo rekli, naj proba čim več kmetov dati telefonske številke v svoje zbirne vloge, da jim pošljemo SMS. Seveda vsi niso dali, seveda in potem iščemo novo pot. Druga pot je bila elektronska sporočila. Tretja pot, konkretni kmetijski svetovalec, ki je izpolnjeval vlogo. In četrta pot, priporočena pošta kmetu domov, kaj mora urediti in na kakšen način ne uredi. Glavnina izmed teh kmetov se je odzvala. Nam je pa po eni strani žal, da se približno 2 do 3 tisoč kmetov, če tudi imajo zelo majhne napake na vlogah, napake pa so v skladu s pravili, ki so bila objavljena, nam je žal, da se niso odzvali in umaknili ali prilagodili zahtevke, ker bi to pomenilo, da imajo popolnoma izplačane celoten zahtevek. Kaj to pomeni za njih na eni strani? Da dobijo celotno izplačilo, da ni to plačilo podvrženo sankciji, ker se ni odzvala, ker se niso odzvali. Na drugi strani bi za nas pomenili pa tudi zmanjšanje birokratsko breme, ker teh vlog pravzaprav v delu pregleda upravičenosti površin ne bi rabili tako zelo detaljno pogledati. Zato, glede na to, kar smo se zdaj naučili, bomo, pa kar imamo izkušnje in na osnovi te številke, bomo v naslednjem letu morali očitno narediti še neke dodatne aktivnosti, da bomo to številko še zmanjšali. A bojo pa sankcionirani? Sankcija je ista, kot je za čezmerno prijavo. Kot je bila v preteklih letih za čezmerno prijavo. Ista formula znaša. Kaj pa to pomeni? To pomeni, da torej, če je stopna napake več kot 3%, se zniža še določen delež zneska zaradi teh 3%. Do 3% je pa če stopna napake do 3%, se pa zavrne samo tisto, kar je bilo nepravilno izplačano. Nepravilno prijavljeno, se pravičujem. Ja, kaj je državne vse, s tem obdobjem, ki ste rekla, da bojo zdaj prihodnje spet enaki roki, kot so bili. Potem je letos res prišlo samo zaradi tega do zamika, ker je nova programska obdobje, to, kar ste rekli, ker niste vedeli, kako se bo vse potekalo in drugače ni šlo. Če je zdaj prav razumem, če bo zdaj pa spet mogoče, kako je potem. Tako je, lejte, tako kot sem jaz rekel, mi smo mogli v letošnjem letu popolnoma na novo izgraditi informacijske sisteme. To je terjalo ogromno resursov, tudi ogromno finančnih sredstev in seveda, ko so ti sistemi zdaj enkrat zgrajeni, jih samo prilagujemo. Tako da samo to je bil razlog in da to smo opozorili že pred kampanjo 2023. Ja, zagotavljamo, da bo zdaj vse po istih okvirih. Še kakšno vprašanje? Mogoče? Potem se vam pa vsem najlepše zahvaljujem, da ste prišli. Gradiva vam bomo poslali po mailu, če ste se opisali na listo prisotnosti. In lep dan še sam. Hvala. Hvala.